Ta teden je bilo vzdušje res slovesno in zelo ganljivo. Namreč našo oddajo so si v petek ogledali na velikem zaslonu v Planici. Dejmo si pogledati, kakšni so bili komentarji obiskovalcev na našo oddajo in na mojo malenkost. Enkratno. Niti niš tako! Odlično, lej. Idol, velik idol, zelo ponosni smo. On je naredil zelo domovino, zelo veliko. Najlepše, kar je mogoče. Po vsem najlepšem. To, kar smo nas doživel. Mal smo hudomušni, to niso bili odzivi na našo oddajo. Ampak odzivi ljudi na življenje in delo slovenskega novopečenega penzionerja Petra Prevca, ki mu ploskamo tudi mi, seveda. Kdo mu pa ne? Ja, dragi Peter, tako se to začne. V petek še skočiš s skakalnice, v soboto imaš pa že kalorifer pri nogah. Pa prepečen spusti. In kako komentira naš državni heroj? Sem se nekak bal tega trenutka, ko bom tukaj, pa sem zazrl prihodnost, pa ne bom vedel, kaj je tam. Se mi zdi, da sem zdaj tega vesel. A veste, vam povem, da imam iste občutke po parih šnopcih. Identično. Peter je v športni pokoj skočil z 226 metrov in pol dolgim poletom. Tle sva si pa različno. On skoči, jaz pa padem. To je ta razlika. Ampak oba sva pa v istem gravitacijskem polju. To je pa tudi nekaj. To da imava nekaj skupnega. Nač, Peter Prevc, dovoli, da se še v imenu oddaje ta teden. Zahvalim za tvoje dosežke. Vse dobro ti želimo v pokoju in upamo, da boš imel vedno protezo dobro opasano. To se pa... ki pa želimo. In med tem, ko se v Planici upokojujejo 30-letniki, nas obiskujejo starejši reveži, ki so od pokoja oddaljeni še mnogo let. Dejstvo pa je, da je Slovenijo zajela Ronaldo manija, saj bo čez dobre pol ure v Slovenijo prišel eden največjih športnih zvezdnikov 21. stoletja, Cristiano Ronaldo. A ste ga videli? Ste ga videli? Ne? Ne, odkimujejo, eni so ga videli. Na letališču, v te posod so ga čekali. Niste stali pred hotelom pol. Ne, vi reči, tle stojite. Ba je, če z njim narediš eye contact, imaš 7 let sreče. Če se te pa dotakne, pa avtomatsko zanosiš. Tudi čez tip. Če to ni naš odrešenik, Ronaldo, jaz to je... Ronaldo je res prišel v Slovenijo, draga publiko. Odigral prijateljsko tekmo, izgubil in pobegnil. No, v bistvu vam lahko povemo, da je Ronaldo samo vstopil na letalo in izstopil. On je zgubil tekmo, ker je bil tako zaslepljen z lepotami naše države, kot smo mi bili z njim. Občutek je vzajemen in on je še zmer v Sloveniji in njegov pravi obisk se šele začenja. Tlele vidimo zemljevid in Ronalda, pa gledajmo, kako se bo ugibal oziroma kam vse bo šel razveseljevati navdušen slovenski narod, lačen, pa tudi lačen milijarderskega nogometnega zvezdnika. Štartal bo, kot smo rekli, z Brnika, helikopter ga v polju odpeljal, mislim, da tudi do Tolmina, pol naprej do Obale, pol proti Postojni, proti Ljubljani in pol bo šel proti Štajerski, pa verjetno tam ene Ljubice sem slišal, pa pol nazaj v Ljubljano, lep. V vsakem primeru ga bomo z našimi fotoaparati spremlja na njegovi poti med oddajo, tako da boste natančno obveščeni, kje se nahaja naš odrešenik. Mi pa zdaj nadaljujemo oddajo z brezveznimi temami in zato upam, da se zelo kmalu vrnemo k eni pravi in edini vredni temi, k Ronaldu. Gledalke in gledalci, kot veste, radi vsako leto pokukamo v slovensko vojsko in njeno pripravljenost. Vsako leto je ocena nezadostna. Je letos spet tako? A smo se kaj izboljšali na tem področju? Zdaj imamo žensko na mestu vrhovne poveljnice slovenske vojske in stavim, da če zna pa kdo red napraviti, je pa to ona. Au. Sem trdno prepričana, da je slovenska vojska v sodelovanju z ostalimi subjekti nacionalno-varnostnega sistema ter ob podpori prebivalstva in zaveznikov sposobna ubraniti suverenost in ozemeljsko celovitost Republike Slovenije, če bi bilo to potrebno. To je pravzaprav najpomembnejše sporočilo današnjega dne. Ja, se strinjam, če nas napade Tuvalu. Če nas napade Tuvalu, smo okej. To mi je jasno. Tisto sulico eno bomo obrnili.
Ko je bil prejšen predsednik, ta... Imena se ne spomnim več, no. Pogooglejte. Je vsaj priznal, da je stanje vojske nezadostno, oziroma ocena nezadostna. Predsednica pa kar lepo posploši, da smo varni. Lepo. Jaz tudi mislim, da je lepa laž boljša od grde realnosti. To si rečem tudi sam seb. Vsako oddajo v zaodrju. Jure, a imaš dobro oddajo? Ja, Jure, imaš. Dobra oddaja je. Zelo dobra. Bravo. Oj, oj. A je to to, kar mislim, da je? Ne moram verjeti. To je zvok, da smo zaznali Ronalda, ki se zdaj nahaja kje? On že sta. Ronaldo. Ok, z režije mi sporočil, da se veliki Ronaldo nahaja kje? A, očito se je hotel zmaščevati slovenskemu narodu, ker je izgubil. Na Bledu je, požgal je pletno. Ok, lepo. Jaz upam, da ne bo kaj več škode povzročil, ker očitno ga je ta zguba zelo razžalostila in ujezila. Mi bomo njegovo pot seveda spremljali še naprej in upam, da nam ne uide, ker je enostavno preveč dragocen. Mi bomo nadaljujemo z oddajo in sicer se selimo na primorske konce, ker je prišlo do nenavadnega incidenta. V eni izmed hiš v Šentjanu nad Portorožem je prišlo v torek dopoldne do vloma. Sredi belega dne, 89-letna gospa pa niti sama ni vedela, da ima v hiši vlomilca. Šla je le zakleniti ena izmed vrat, za katera je opazila, da so odklenjena. Vlomilec je moral tako praktično vlomiti, da je pobegnil iz hiše. Nisem vedel, da snemajo sedmi del sam doma. Je res, da je Makoli Kalkin starejši. Nisem pa vedel, da je spremenil tudi spol. Pa očitno se ta sedmi del ne dogaja za Božič, ampak marca. Čudne stvari. Upam, da bo film uspešnica, se ga bomo vsekakor ogledali. Zdaj pa poglejmo malo, kaj se dogaja ta tem. Ronaldo spet je spremenil lokacijo. To je pa kar neverjetno, kaj dela tehnologija. Režija, se slišimo, kje se naš idol in heroj nahaja zdaj? On že sta. Ronaldo. Iz režije mi sporočajo, da je Ronaldo že v Ljubljani, lej to. Poglejmo, kje je in kaj počne. To pa ni lepo. To pa ni lepo. To pa ni lepo, to se pa ne dela. To se pa ne dela. Pa me ne zanima, a si Portugalca, si milijarder, to se pa ne dela, to pa ni lepo. Plus, a ni naš premijer z novo frizuro bolj privlačen kot Ronaldo? Zdi se mi, ne vem, no. Očitno se je Ronaldo odločil poskusiti vse sadove naše države. Jaz ne vem. Me prav zanima, kje ga bomo našli v nadaljevanju oddaje. Čeprav, kolikor sem slišal, je on zanimiv tudi istemu spolu. Ker njegov lik in delo ga delata zelo atraktivnega vsem. Dovolj atraktivnega, da je njegov oboževalec udrl na zelenico in prekinil tekmo. Sem se zavedel, da me čakajo posledice, ampak pač želja je bila toliko močna, koliko sem to čakal, ta trenutek, da sem pač tu čez vse. Ne? Kaj vam je rekel? Nič mi ni rekel, bil je pač ni bil presenečen, sej navajen takih izpadov, bom rekel. Potem sem mu pa rekel pač, da je najboljši, pa sledil je pa poljub, za katerega nisem planiral, to je bilo tako, v znak spoštovanja, zahvale. Čaka ga kazen v višini 1000 evrov. Mi pa nadaljujemo z še eno perečo temo in sicer... Mislim, da vsi vemo, kaj se dogaja. Ronaldo se je prestavil. On že sta. Ronaldo. Ne bomo reči, da me je kar strah vprašati, kje se Ronaldo nahaja zdaj. Režija, kje smo ga ujeli? Ok, to je pa grdo. To je pa grdo, ne bomo ga več kazali. Na teč, očitno je bil poraz tak udarec za njegov ego, da nas hoče čist ponižati. Ne, zdaj pa tega dost, ne. Mi njega čakamo pred hotelom, pa ščije po nas. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.